Meni je bilo zelo všeč. Sam šef je zelo prijazen, rad pove, vse nama je pač lepo razložil. Jaz pa moram reči, da gospod Janez Bratus upraviči moje pričakovanja, saj ga spremljam že dalj časa, saj upam, da bom kdaj na takem nivoju kot je on. Jaz osebno bi mogla še malo nadgraditi, pa še priti malo vsem, da me lepo povejo, kaj pa kako. Drugače pa jaz s časom bi pa lahko tudi pomagala. Veliko sem se danes naučil, čeprav sem veliko stvari že znal sam. Sicer na takem nivoju bi rabil se prvo igrati s timom, rabil bi še prijeti na to nivo restauracije, ampak mislim, da bi se hitro vključil. Se vidim čez 10 let v kuhinji, upam, da v tako dobri, kot je od Janeza Bratuža in seveda s tako dobrim šefom, kot je on. Jaz pa v bistvu se vidim čez 10 let svoje restauracije seveda še ne, vendar mogoče čez 20-30 let pa.